športu v nogometnem centru Slovenskega atletskega kluba v Vidri vasi je minuli teden potekal prvi nogometni teden za mlade. Na sporedu sta bila dnevno dva treninga z žogo, sicer pa so mladi upi tudi uživali ob kopanju, družabnih igrah in počitniškem druženju. Nogometnega tedna SAK v Vidri vasi so se udeležile tudi tri dekleta. Lara, Sara in Vanessa so pridno brcale žogo. Koncept je sestavljen iz samih treningov, ki so dopoldne. Potem imamo pa naprej igre brez meja, kjer smo razdelili otroke v pet različnih ekip, tako da tekmujejo med sabo. Potem je sicer še kopanje in pa popoldanska aktivnost ali sicer igra med ekipami, ali pa konec koncev tudi smo organizirali tudi samo svetovno prvenstvo, kjer pač tekmujejo 3-3 po različnih ekipah, Španija, Nemčija, Italija, Slovenija, tako da tudi to imamo, tako da se vedno nekaj dogaja tem fantom in verjamem, da je en zanimiv ta teden. Ja, upa! Bio na meni je čisto enostavn. Hotel sem poglobiti stike med centrom Celovec in centrom Plibakom in pa seveda tudi ekipa oziroma prva ekipa, da so igravci tukaj tudi kot trenerji in da to je zame takšna povezava sedaj med vsemi, ki so pri Slovenskem atletskem klubu. Čim bolj lahko odprobite zadet? S tem projektom pa tudi želijo pridobiti nove igravce, ki bodo nastopili v vrstah SAK. Nogomet igram, ker imam zelo rad šport in meni nogomet zelo všeč. Ja, pa zakaj? Ja, tukaj lahko prijatelje spoznam, nove pač in tu lahko tudi to gole dam. Mi vsak dan treniramo in mi pa tudi imamo igre, pa na koncu imamo vse igre in also, driblamo, kot Klemen reče. Ja. Igram nogomet že približno 8 let in prepričan sem, da je nogomet zelo fajn v prostem času in tudi zelo zanimiv šport, ne bo zanimiv v bistvu za me. Predvsem zato, ker imam tukaj dobre prijatelje in ker se v moštvu dobro razumemo in ker imamo goldo in tako. Po urah napora pa je nogometaše čakal skok v osvežujočo vodo kopališča v Plibaku.